Podobe znanja. Tablete, praški, sirupi, kapsule, kapljice, peleti. Zdravila danes najdemo v resnično mnogih oblikah. Izbira prave farmacevtske oblike za izbrano zdravilno učinkovino je tako eden ključnih korakov razvoja in izdelave sodobnih zdravil. Pomembna je za varno in zanesljivo delovanje ter vpliva na to, kje in kako se bo učinkovina v telesu sprostila. Lahko si predstavljamo, da do drugačnih in izboljšanih oblik vodi dolga pot, ki zahteva znanje in razumevanje lastnosti snovi, kot tudi tehnoloških procesov, kot so mešanje, granulacija in stiskanje. Veliko uspehov na področju razvoja trdnih farmacevtskih oblik, natančneje peletov, s katerimi polnimo kapsule, ima zagotovo profesor dr. Franc Vrečer, tokratni gost Podob znanja. Profesor dr. Franc Vrečer, Krkin upokojeni sodelavec ter redni profesor na Fakulteti za farmacijo Univerze v Ljubljani, je novembra prejel Puhovo nagrado za življenjsko delo, za razvoj farmacevtskih izdelkov in izboljšanje tehnoloških procesov, znaten pa je tudi njegov prispevek k domačemu strokovnemu izrazoslovju ter študijskim programom. Profesor dr. Franc Vrečer, lepo pozdravljeni in iskrene čestitke za Puhovo nagrado za življenjsko delo. Hvala lepa in dober dan vam in vsem poslušalcem. In hvala za povabilo. Z velikim veseljem. Že v začetku 90-ih vas je profesor dr. Franc Vrečer pot zanesla v privatni sektor. Kakšno je bilo takrat ozračje za povezovanje industrije in raziskovalne akademske sfere? Danes se namreč izredno spodbuja to povezovanje. Kako je bilo pa potem takrat? No, jaz sem imel, moram reči, konec 80-ih let srečo, da sem delal na področju farmacevtske tehnologije, ki je v svojem bistvu zelo aplikativno industrijsko usmerjena. Tako sem že kot mladi raziskovalec na fakulteti in kasneje kot asistent na farmacevtski fakulteti v Ljubljani sodeloval v številnih raziskovalnih aplikativnih projektih, tako za farmacevtsko industrijo, Krko, Lekom, kot tudi z nekaterimi podjetji z področja kemijske industrije. In tam sem poleg aplikativnih projektov bil pogosto vključen v povsem industrijske razvojne izzive, tako da sem dodobra spoznal vsa vprašanja, priložnosti, posebej za farmacevtsko tehnologijo in tehnološko analitiko. In v tistem času Fakulteta za farmacijo je imela zelo dobro sodelovanje z industrijo, veliko projektov, ki so nam pravzaprav na nek način omogočili boljše delo. Tudi z pedagoškega področja je takrat bilo zelo pomembno, da smo kot strokovnjaki, kot teoretiki dobili tudi vpogled v praktične zadeve, industrijske izkušnje in na ta način seveda potem obogatili tudi svoje pedagoško delo z temi informacijami in jih nekako predajali študentom. To, kar ste omenili nazadnje, da ste predajali informacije študentov, pot vas je potem po nekem določenem času dejansko vodilo nazaj v profesorske vode na Fakulteti za farmacijo. Ja, moram reči, da pravzaprav, ko sem se zaposlil v Krki, in to je pravzaprav bilo posledica tega mojega razvojnih sodelav z podjetjem, sem pravzaprav čutil, da ne smem prekiniti teh povezav. Vedno sem se čutil dolžnega, da te nove industrijske izkušnje in predvsem industrijsko znanje in poznavanje izzivov v industriji prenašam študentom, ker pravzaprav eden od razlogov, zakaj sem sprejel pravzaprav relativno tvegano takrat odločitev in z varnega zavetja univerze šel v privatni sektor, se zaposlil v privatnem sektorju, je bilo to, da sem čutil, da študentom ne morem dati
vsega, kar si zaslužijo, vseh informacij, ker pač nisem imel teh izkušenj. In sedaj, ko sem te izkušnje pridobival v podjetju, sem se čutil dolžnega, da to svoje znanje, svoje izkušnje delim z študenti in jim na ta način nekako olajšam potem začetek dela v industriji. A imate morda kak primer teh izkušenj ali pa tisto, kar vam je bilo najbolj pomembno, da ste predali študentom? Vedno študentom sem poudarjal, da najprej morajo biti kritični do informacij, ki jih dobijo. Mogoče včasih to še ni bil tak problem oziroma tako potrebno, danes pa je to zelo potrebno. Mediji, sodobni mediji so polni raznih informacij, veliko jih je napačnih, veliko jih je zavajajočih in bodoči strokovnjaki, študenti se morajo čim prej navaditi ločiti, kaj je pravilno, kaj je prava informacija in kaj je zavajajoča napačna informacija. In seveda kritičnost, vzgajal sem študente tudi v kritičnosti do lastnega dela. Ni vse dobro, kar naredimo, kar napišemo, seminarske naloge, ni vse dobro, kar naredimo v laboratoriju in najprej moramo biti samokritični do tega, kar naredimo. Seveda pa ni smemo biti kritikanski, ne? Vedno mora biti ta mera, vedno moramo podvomiti, preveriti dvakrat, če je potrebno, ali to, kar sem naredil, ali to, kar sem prebral, res drži, ali je mogoče nek fake rezultat. Pa če greva predvsem v to, s čimer ste se najbolj ukvarjali v industriji, oziroma to, kar je bilo tudi omenjeno v obrazložitvi za Puhovo nagrado za življenjsko delo, in sicer na trdne farmacevtske oblike. Zanimalo bi me, ker je najpogostejša oblika, ki jo zaužijemo, tableta, kako je dejansko zahtevno pač sploh izdelati tableto? Za povprečnega uporabnika, bolnika, ki vzame tableto, pravzaprav verjetno misli, to pa res ni noben problem, ne? Posebej danes, ko imamo na voljo sodobno opremo. Pa vendar se v določenih primerih zgodi, da lahko relativno enostavno razvijemo in potem seveda tudi proizvajamo tablete, ampak glede na to, da so zdravilne učinkovine vedno bolj kompleksne, da imajo vedno bolj kompleksne fizikalno-kemijske, biofarmacevtske lastnosti, da se tudi spreminja in vedno bolj postaja vedno bolj kompleksna patentna situacija, torej patentne ovire konkurenčnih podjetij pri razvoju, potem seveda je razvoj take farmacevtske oblike izziv. Ampak jaz vedno pravim študentom, to je prijetni izziv. Meni osebno je vedno bilo zadoščenje oziroma veselje priti zjutraj v službo in se vprašati, kaj bo pa danes, kakšen izziv bo pa danes, ker to je tisto, kar nas drži in nas sili, da vedno znova aktiviramo svoje znanje, da iščemo novo znanje, pravzaprav, da se poglabljamo, razmišljamo in to je prijetni izziv, ne? Seveda, kadar ni previsok odmerek, ne, teh izzivov. Ampak, če gremo nazaj, ne, zdravilne učinkovine vedno slabše topne so. Problematično z vidika kemijske, fizikalne stabilnosti. Čedalje bolj popularne so kombinirane farmacevtske oblike, torej da v eni trdni farmacevtski obliki, recimo tableti, združimo več zdravilnih učinkovin. Vsaka zdravilna učinkovina potrebuje svoje pomožne snovi, ki so pogosto nekompatibilne med sabo in če to kombiniramo v eno obliko, imamo težave. In seveda tu najti modus vivendi, ki bo hkrati, ker seveda delal sem v generičnem farmacevtskem podjetju, kjer je pomembno, kakšni so tudi proizvodni stroški, ker seveda generična zdravila so cenejša kot originatorska, potem seveda moramo pred očmi imeti tudi stroškovno učinkovitost, tako formulacije,
kot samih tehnoloških procesov. Če smo pri procesih, izdelava trdnih farmacevtskih oblik zgolj izjemoma gre za kratke tehnološke procese. Tudi procesi so kompleksni. Že vi ste na začetku v uvodu omenili nekaj faz, ampak tu je še več faz. Rekli ste, mešanje, granuliranje, torej aglomeracija delcev, potem tabletiranje, potem je lahko večfazno oblaganje, ker želimo neko specifično funkcionalnost teh končnih tablet doseči, da se recimo zdravilna učinkovina s točno določeno kinetiko sprošča, da se sprošča točno na določenem mestu prebavnega trakta. Vse to lahko danes dosežemo, ampak seveda to pomeni kompleksnejše tehnološke procese, uporabo malo bolj kompleksnih in drage opreme, tako v razvoju kot v proizvodnji, in vse to moramo imeti na voljo. In predvsem na voljo moramo imeti interdisciplinarni tim strokovnjakov in na voljo moramo imeti voljo, željo in seveda tudi relativno visoka finančna sredstva. Pa bi na tem mestu vprašala predvsem o trdni obliki pelet, ki se uporabljajo v kapsulah. Kakšen izziv pa so bile ti peleti? No, s peletami sem se začel ukvarjati kar kmalu po prihodu v Krko in to je bil res svojevrsten izziv. Takrat pravzaprav niti v podjetju, niti na fakulteti pravzaprav na tem področju ni bilo veliko znanja, niti opreme namenjene za to proizvodnjo, in to je z svojimi sodelavci smo takrat res orali ledino. Torej pelete, to so majhne kroglice, na katere najprej nanesemo zdravilno učinkovino, seveda alternativno lahko zdravilno učinkovino vgradimo v obliki ogrodne pelete, torej ogrodne kroglice iz prahov. Najpogosteje pa seveda na neko nevtralno kroglico z oblaganjem nanašamo najprej zdravilno učinkovino in potem različne funkcionalne obloge. Ponavadi so to filmske polimerne obloge, ki zagotavljajo potem ustrezno kinetiko sproščanja zdravilne učinkovine iz takih oblik. Torej, pelete imajo številne prednosti pred tabletami, seveda na koncu lahko pelete vgradimo v različne farmacevtske oblike, najobičajneje v kapsule. Lahko seveda tudi pelete tabletiramo, izdelamo iz teh pelet tableto, ki jo potem zaužijemo, tako kot vsako tableto, in potem v želodcu ta tableta zelo hitro razpade in se sprostijo pelete, ki potem relativno hitro in ponovljivo se spraznejo iz želodca v dvanajstnik in naprej v tanko črevo. Na ta način pravzaprav imamo isti efekt kot pri kapsulah, samo nekateri bolniki, posebej starejši, raje uporabljajo tablete kot kapsule. Kaj pa je potem torej tisto naprednega pri peletih, oziroma zakaj so peleti prednost za podjetje, ki proizvaja generična zdravila? Kot proizvajalec generičnih zdravil seveda ponavadi v farmacevtski obliki sledimo originatorju, ker je tudi težko bolnika prepričati, da če je do sedaj uporabljal kapsulo oziroma obratno, če je do sedaj uporabljal tableto, bo pa kapsula čisto enakovredna. Zato običajno, če je originator z zdravilno učinkovino X na trgu v obliki pelet napolnjenih v kapsulo, seveda tudi generično podjetje najprej, če ni kakšnih posebnih ovir oziroma podjetje ne vidi posebne prednosti, da gre v alternativno obliko, potem to obliko. Po drugi strani, pelete, rekli smo, ker so majhne,
se zelo hitro praznejo iz želodca. In seveda s tem tudi dosežemo hitrejši nastop učinka in zato, ker se ponovljivo praznejo iz želodca, dosežemo tudi večjo ponovljivost pri posameznih bolnikih, kot tudi v populaciji bolnikov. Vaše delo oziroma napredek na področju razvoja je prepoznala tudi Gospodarska zbornica. Med drugim ste v vaši karieri bili prejemnik večjih zlatih priznanj za inovacije. Ena izmed teh je, kot ste tudi že vi sami omenili, dvoplastna tableta, kjer ste kombinirali učinkovine. Bi lahko malce več povedali o tem? Ja, glejte, dvoplastne tablete spet gre za kompleksnejši proizvodni proces, seveda višji stroški, ampak po drugi strani v primerih, ko recimo želimo v farmacevtsko obliko vgraditi več zdravilnih učinkovin, ki so med seboj kemijsko ali fizikalno nekompatibilne, bodisi da med njimi prihaja do kemijskih oziroma fizikalnih interakcij, potem jih skušamo ločiti. Najenostavnejša oblika ločitve je, da vsako učinkovino vgradimo v svojo plast. To se sliši enostavno, v industrijskem merilu, kjer je hitrost izdelave tablet lahko nekaj 100.000 tablet na uro, seveda to ni tako zelo enostavno, seveda pa sodobno opremo to ni nemogoče. In v konkretnem primeru smo res da imeli dve zdravilne učinkovine, ki sta zahtevali vsaka svoje posebne pomožne snovi, ki pa med seboj niso bile združljive. In na ta način smo se odločili, da vgradimo vsako učinkovino v svojo plast z seveda izbranimi optimalnimi pomožnimi snovmi, ki so zagotavljale ustrezne biofarmacevtske lastnosti učinkovin, to pomeni hitrost raztapljanja, topnost, hkrati ustrezno stabilnost učinkovin, kemijsko stabilnost učinkovin, in to smo potem stisnili v dvoplastno tableto, ki pravzaprav je zelo popularna in primerna, posebej pri bolnikih, ki jemljajo politerapijo, torej veliko zdravil. Na ta način najprej zmanjšamo število, bomo rekli, tablet, ki jih mora bolnik vzeti na dan. Po drugi strani, v konkretnem primeru, pa ker gre za pravzaprav istočasno, na istem mestu se obe zdravilni učinkovini sproščata iz tablete, gre potem tudi za simultano absorpcijo obeh učinkovin in posledično tudi do sinergističnega efekta. Torej učinki, terapevtski učinki so boljši, kot če bi vsako zdravilno učinkovino v svoji farmacevtski obliki, v svoji tableti vzeli, pa mogoče ne ravno simultano, in bi potem te sinergije ne bilo. Vaše znanje farmacije, dr. Franc Vrečer, ste podajali študentom, med drugim pa ste pisali tudi strokovne prispevke v slovenščini. In že kar nekaj let nazaj ste v bistvu prepoznali tudi pomen v prevajanju farmakopeje, izdajanju slovarja farmacevtskih oblik, standardno farmacevtsko-tehnološki izrazi, se pravi, pomembno se vam zdi domače strokovno izrazoslovje. Zakaj? Oziroma, kako to, da je to zaznamovalo pač tudi en del vaše kariere? No, že od nekdaj me je pravzaprav motilo, ko sem pri svojih kolegih opažal nedoslednost v uporabi strokovnega izrazoslovja. Sam, če navedem primer zdravilna učinkovina, to je pravilen strokovni izraz. V javnosti, tudi v strokovni javnosti uporabljamo od anglinizmov, tujk, popačenk, od API, kratica API, Active Pharmaceutical Ingredient, do sama učinkovina, do aktivna substanca, razne izraze. In seveda, če hočemo v stroki biti dosledni
in farmacija mora biti dosledna, ker temelji na kakovosti in kakovost je tudi izrazoslovje. Potem se moramo poenotiti, uporabljati standardne izraze in tudi, ko sem prišel v industrijo, sem podobno spoznal, da različni ljudje, različne skupine uporabljajo različno izrazoslovje in smo včasih rabili mogoče pojasnilo, o čem kdo pravzaprav govori, ne? In zato smo potem, sem se odločil, bil sem tudi v vlogi predsednika tehnološke sekcije pri Slovenskem farmacevtskem društvu in skupaj s profesorico Jelko Šmid-Korbar sva zbrala ekipo strokovnjakov z različnih področij, z različnih okolij, od fakultete, industrije, laboratorijev in smo začeli pod okriljem Slovenskega farmacevtskega društva se ukvarjati s to terminologijo. Nekako sreča je v tistem času je tudi Evropska farmakopeja oziroma njena izdaja Farm Evropa začela izdajati multijezikovni slovarček farmacevtskih tehnoloških izrazov. In seveda to je bila priložnost, jaz sem vedno rekel, vsak izziv je samo priložnost za nas. Ker smo že bili formirana ekipa, smo z veseljem se pridružili tej pobudi in slovenščina in slovenski jezik in Slovenija je bila ena prvih od teh pridruženih članic Evropske farmakopeje, ko smo se priključili temu projektu in ko je slovenščina postala del tega multilingvističnega oziroma multijezikovnega slovarčka farmacevtskih oblik. Ta naš začetni projekt, ne, je potem prerastel. Pod okrilje ga je vzela Javna agencija za zdravila, v njenem okviru je potem bila ustanovljena svoja komisija za to področje, potem v sklopu sodelovanja z Slovensko akademijo znanosti in umetnosti je ravno tako začela delovati skupina, ki je potem pripravila knjižno izdajo slovar farmacevtskega izrazoslovja, zdaj točen naziv ne bom povedal, ampak naše delo je pravzaprav imelo posledico zelo razvejanega dela na tem področju, zelo uspešnega dela na tem področju, ampak se veste, izrazoslovje je živa zadeva. Tukaj ne smemo zaspati. Stalno je treba spremljati situacijo, v angleščini, v tujih jezikih se pojavljajo novi izrazi, pojavljajo se novi procesi, ki jih je potrebno poimenovati, nove farmacevtske oblike, ki jih je treba poimenovati, nove pomožne snovi, ki jih je treba poimenovati. In vse to daje priložnost našim zanamcem, mladim, da se še naprej ukvarjajo z izrazoslovjem, kajti naša dolžnost vsakega strokovnjaka na katerem koli področju je, da seveda skrbi za ustrezno slovensko izrazoslovje. Na ta način omogočamo tudi preživetje našega jezika v prihodnje. Kako pa bi rekli, da se javnost odziva na delo farmacije, farmacevtskih podjetij? Predvsem obdobje koronavirusa je pokazalo, da je to zaupanje v znanost, kljub trudom pa prizadevanjem, pogosto zamajana. Ja, res je, ne? COVID časi so pravzaprav odkrili zadevo, ki je bila v družbi že dolgo nazaj, ampak samo nekako do ekstremov je pripeljalo. Ljudje v tisti krizi, ki je bila, ko pravzaprav nismo poznali dobro, kaj se dogaja, kako zdraviti COVID, kako preprečevati posledice COVID-a, so ljudje vsak svojo rešilno bilko iskali. In seveda koincidenca, sodobni mediji, ki so se v COVID časih še razbohotili, ne, seveda prinašajo mnogo informacij. In tako, kot sem prej rekel, težko in seveda imeti moramo ogromno znanja, da smo sposobni ločiti zrno od plevela.
kaj je v teh informacijah, v poplavi informacij točnega, pravega in kaj je zavajajočega, lažnega, nevarnega. V COVID časih se je pokazalo veliko nevarnih informacij, ljudje so tudi umirali zaradi teh informacij in uporabe reklamiranih ali pa kot deus ex machina zdravilih, ne, ki bodo prinašala ozdravitev, ne, pa so na koncu umrli zaradi takšnih zadev. Zato je naša dolžnost vseh znanstvenikov, zdravnikov, torej vseh, ki se ukvarjajo z medicino, farmacijo, da najprej v svojem strokovnem krogu poenotimo svoje poglede na stvari in jih potem javnosti, laični javnosti razložimo na njim razumljiv način. Ampak to ne enkrat, to je treba kontinuirano delati in skrbeti, ampak najprej gre pa za poenotenje. Mene zelo motijo javni diskurzi strokovnjakov na različnih področjih, ko potem predstavljajo svoje različne, diametralno različne poglede na zdravljenje, na medicino, na farmacijo in to me res moti. Hkrati pa seveda bi tudi malo, ker ste novinarka, opozoril na vašo vlogo. Tudi vi ste dolžni in morate skrbeti, da javnosti plasirate samo preverjene informacije. Zelo nevarno je plasma nepreverjenih informacij, ki so včasih zelo privlačne. Posebej ljudje smo malo leni, ne? In če se da nekaj enostavno pozdraviti, zakaj ne bi tega uporabili? Ne? In takšne informacije so lahko zelo, zelo nevarne. Preden končava s pogovorom, bi me zanimalo zgolj še to, kakšen pomen vidite v tem, da se razvija domača farmacevtska industrija, oziroma med drugim mi je bilo zanimivo, da ste delovali tudi v odboru Krkinih nagrad, ki je pač prepoznaval delo mladih, zagnanih ljudi za znanost. Tako da, če nekako združim dve vprašanji v eno, pomen domače industrije in na nek način tudi spodbujanje pri mladih za to področje. Sam sem delal ves čas, torej potem, ko sem zapustil fakulteto v Krki, pravzaprav več kot 33 let in zato seveda najbolj poznam to področje. In osebno menim, da je za Slovenijo kot državo, kot družbo zelo pomembno, da vsaj eno podjetje farmacevtsko ostaja samostojno. Pomembno je z več vidikov. Pomembno je zato, ker ko vodijo podjetje domači slovenski strokovnjaki, ko je pravzaprav podjetje usidrano v domače okolje, potem seveda tudi razume potrebe domače družbe, slovenske družbe. Tako z vidika raznih dejavnosti, kot pa predvsem danes, ko so zelo aktualno pomanjkanje zdravila, seveda domača proizvodnja, domače podjetje bo seveda z večjim občutkom za soljudi takšno pomanjkanje poskušalo čim prej rešiti. Hkrati po drugi strani, seveda, če je domače lastništvo, so večji finančni benefiti za državo, za lokalno okolje in je to seveda nenazadnje, farmacevtska industrija je industrija z visoko dodano vrednostjo. To pomeni, da lahko država dobi zajetna finančna sredstva. Vendar ta samostojnost farmacevtskega podjetja ni zagotovljena. Za njo se morajo
ali pa smo se morali truditi si od predsednika uprave do vseh zaposlenih, in to se moramo truditi vsak dan, da s svojimi rezultati zagotavljamo uspešno poslovanje podjetja, in to uspešno poslovanje je potem seveda eden od temeljev za ohranjanje nadaljne samostojnosti. To pomeni, nekako mantra je, vsi se moramo truditi za to, da podjetje ostane samostojno. Tuje lastništvo seveda ima v določenem primeru lahko neke prednosti, ampak se mi zdi, saj osebno gledam tako na to, da je pravzaprav za Slovenijo pomembno, da imamo eno in drugo varianto. Kar se tiče Krkinih nagrad, pa seveda, to je tradicija, to je pravzaprav projekt, ki ga Krka izvaja že več kot 55 let in dejansko pomeni popularizacijo znanosti med mladimi in seveda stimulacijo mladih, da se odločajo za raziskovalno delo, spodbujanje mentorjev, da iščejo mlade talente, ki so pripravljeni svoj prosti čas namesto na igriščih, namesto v lokalih preživeti v laboratorijih in odkrivati neodkrito, da si mladi spoznajo, kako je, ko si zadaš cilj, ki je onkraj obzorja, kako je potem iskati pot do tega skritega cilja. In seveda nagrada na koncu ni samo Krkina nagrada. Glavna nagrada je zadoščenje, da smo cilj našli, da smo do njega prišli po svoji neizhojeni poti. Seveda, Krkina nagrada pa je potem to češnja na torti, javno priznanje za dosežke in seveda meni osebno, jaz sem sam dobil 2-krat Krkino nagrado za magistrsko in doktorsko delo in meni osebno je ta nagrada dejansko ogromno pomenila v tistem trenutku, hkrati pa mi je bil velika spodbuda za moje nadaljnjo razvojno raziskovalno delo in predvsem to, da sem videl, kaj pomeni mentorsko delo in sem sam si želel pomagati čim več študentom, da najdejo pot v raziskovalno delo, da najdejo navdušenje v tem delu in da potem tudi po zaključeni raziskovalni nalogi ohranijo stik z raziskovalnim delom in v njem pravzaprav uživajo. Profesor dr. Franc Vrečer, najlepša hvala za tale pogovor. Hvala lepa in lep pozdrav. Podobe znanja. S prejemnikom Puhove nagrade za življenjsko delo, profesorjem dr. Francem Vrečerjem, sem se pogovarjala Klara Jurečič. Za to je skrbel Max Pust.